Torej, komentar na. Nač, pokakam se na tako državo in na tak sistem. Nekrivni, nedolžni in hoče na zapret. No, ja. Dva komika. Tri mesece zapora išče, s to, kar naj bi skakal po policijskem avtu. Spolni so to navila pač. Da mi prekliče tri pogojne, spraša zdaj na dodatne dve leti, pa to. To samo klelelo, da živiš nekje drugi. A veš, jaz sem objavil en posnetek, če ne veste, če me fora, sem objavil en posnetek, ki sem ga najdel na netu, na mojemu zidu. In so mi pač očitajo, da sem nasmogljen. Da sem na tem posnetku, da sem videl skakala po avtu in da smo napisali pičke na avto. Ja, veste pa, kdo je bil? Čega je posnetek? Ja, predvidevava, da je Gile, no, on je še najbolj pač podoben temu podoben. Na posnetku. Gile, Jaša Pašič, mislim, to jaz mislim, ne bom nebenega kazal s prsti, ker nisem tak človek. Ja, ampak ne, po moje, da je bil on. Jaz mislim, da je bil on. Gile, Semir, Jaša Spašič. Jaša Spašič. Tiske je zmagal na Zvezde ekran, da je zmagal, ja. Ma tak, ne bi. Tada njega naj pokliče na obravnava, neko nas pokrivam. Ne, on pojesel, da je to. Ok, hvala. Hvala.